Znana slovenska youtuberka Damjana Bakarić, ki se ukvarja z odnosi, osebnostjo, rastjo in s tem povezanim stvarmi, mi je rekla, da sem nezrel in da nisem moški, niti v glavi, niti tam spodaj. Še posebej ta zadnja trditev, da nisem moški tam spodaj, je mogoče mečken žaljiva. Zdaj, gospa Damjana Bakarić, jaz nisem bil nikoli nesramen do vas, tako da ne razumem, zakaj morate biti vi do mene. Še glede na to, da se ukvarjate z neko osebnostno rastjo in pravite, da je vaš cilj pomagati ljudem, potem sploh ne bi od vas pričakoval tazga odgovora. Tudi, če bi jaz bil nasramen do vas, glede na to, da se vi s tem ukvarjate z odnosi, z osebnostjo, rastjo, si ne bi smel dovoliti, da mi tako grdo odgovorite. Sicer nisem zato nič užaljen, ampak sem pa rekel, bom pa na to posnel video, da vam razložim vse skupaj. Jaz upam, da si ga boste pogledali, da nimate toliko visok ego, da boste rekli, jaz njega ne bom gledala, zato ker je brez veze. Niti me ne poznate, zato si pogledajte do konca, pa si potem ustvarite neko mnenje. No, da nadaljujem. Lejte, jaz sem vam sam povedal svoje mnenje. Ne gledalcem razložim, zakaj se je šlo. Gospa Damjana je na TikToku objavila neko video, v katerem prav, da ženske ne padajo na razne igrice moških. To je imela v mislih tiste igrice, rečemo, ne, da moški zanalež žensko ne pokliče neki časa, da jo ne kliče preveč, zato da je mečke na tirih in tako naprej. Jaz sem pa pač napisal, da jaz večinoma žensk sem dobil ravno na te igrce. In ona se s tem pač ni strinjala, zato mi je posnela ta, bom rekel, mal nesramen odgovor. Ta video si tudi poglejte, v opisu videa sem dal link do njega, tako da sem pejte opis video pogledati, pa si lahko pogledate ta video. No, pozabil sem pa napisati v komentar, da pa ravno tam, kjer se nisem šel teh igrc in sem bil iskreno zaljubljen, vse bi naredil za te ženske, se mi je pa ravno to zgodilo, da so me te ženske potem pustile, tako da jaz sem pač hotel sam povedati svoje mnenje. Jaz tudi mislim, da socialna omrežja so ravno zato, da vsak napiše svoje mnenje. In zdaj, če vi, gospa Damjana, pričakujete, da na vse vaše stvari, da vam bojo vsi sam ploskali, pa kimali, kako je prav, to mogoče ni čista prav način. Jaz tudi snemam YouTube, za Facebook in tako naprej. In bom rekel, se mogoče tistih mnen, ki so malo drugačne, ki jih imam jaz, celo bolj vesel, kot pa tistih, ki me samo hvalijo, da imam prav in tako naprej. Tako da vi bi mogli tudi približno tako narediti, ne? Zdaj, kakor sem že rekel, mene ta vaš komentar ni absolutno nič prezadu. Jaz sem tudi naredil odgovor na ta vaš video in ste videli, da sem bil celo navdušen, da vam je bil moj komentar inspiracija za to, da ste posneli TikTok. Zdaj za gledalce naj povem, da tudi link do tega mojega odgovora
ga najdete v opisu tega video posnetka in predlagam, da si ga pogledate, zato da boste tudi vse skup bolj razumeli. Zdaj, kakor sem rekel, jaz se popolnoma nič nisem zaradi tega vašega komentarja sekiral, ampak glejte, glede na to, da učite osebnostno rast, bi pa lahko vedeli, da kakšen tak komentar pa lahko nekega moškega ali pa žensko čist na tla sprav. Tako da, če vaše poslanstvo pomagati ljudem, vi mi ne bi smeli tako odgovoriti. Saj jaz mislim, da ne. Seveda, še posebej ne zato, ker res nisem bil čist nič nasramen do vas. Jaz se tudi strinjam, da tisti, ki so nasramni do mene, da imam potem pravico, da sem tudi jaz nasramen nazaj. In se tega tudi držim. Znam, da tudi jaz nasramen, če nekdo do mene nasramen. Tako mislim jaz. Zdaj, mogoče vi mislite drugač. Me pa tudi zelo zanima mnenje gledalcev tega videa, kaj vi mislite. In bom zelo vesel in hvaležen, če boste svoje mnenje napisali v komentar tega video posnetka, pa naj bo mnenje kakršnokoli, ali meni v prid, ali pa kontra men. Če boste vsi napisali, da sem jaz malo čuden, da popolnoma narobe razmišljam, potem bom tudi jaz začel razmišljati, da mogoče pa z vsem tem, kar sem vam že povedal in kar še vam bom povedal, da je pa mogoče z mano nekaj narobe. Jaz sem tako pameten, da vem, da nisem najbolj pameten na tem svetu in zato poslušam tudi mnenja drugih. Seveda, pa probam, ne, se se vidijo te komentarji, se vidijo, ali so dobronamerni, te, ki so kontramen, ali so dobronamerni, ali so uni iz žlehtnobe. Pač, imaš obe dvoje. No, naj razložim še čisto točno, zakaj se je šlo. Jaz gospod Damjano Bakarič spremljam že kar nekaj časa na YouTubu. Lahko rečem, da si vsaj 90% njenih videov pogledam oziroma prepošlušam. Jaz te YouTube videe običajno pošlušam v avtu, ko se vozim, da pač tiš čas niči stran vržem, pa pač pošlušam videe na YouTubu. Niso to samo od gospod Damjane, so tudi drugih. In to je super zadeva, tako da tudi vam to priporočam, če se sami velik voste, ne poslušati radio, pa te neumnosti pošlušte raj neke pametne YouTube. No, bom rekel, da nekaj sem se tudi od gospe Damjane naučil, čeprav moram po pravici povedati, da nekih 70%, kar ona pove, se jaz ne strinjam. Pač 30% so pa pametne zadeve in kakor sem že rekel, da sem se velik naučil od nje. In to bom zmerom trdil, pa ne glede kaj bo gospa o meni rekla v prihodnosti, pač tis, kar je res, ne moreš, ne more biti drugače. No, pred kratkem je gospa Damjana prišla tudi na TikTok, tudi tam sem je začel slediti in takrat je potem prišlo do tega odgovora, da sem je pač tam napisal svoje mnenje in pač ona se z njim ni strinjala in je mogla, je pač odreagirala tako, kakor je. Sej to ste tudi videli v obe dveh videih, ki sem dal povezavo pač v opisu tega videa. No, lejte, zakaj jaz tako mislim, da pač te igrce pri ženskah delujejo? Prvič mislim zaradi lastnih izkušenj. Imam
veliko izkušenj na tem področju, tudi gospa Damjana prav, da jih ima. Tako da jaz lahko rečem, da tiste punce, v katere sem bil noro zaljubljen, v katere, za katere bi vse naredil, ne vem, skoraj pod vlak se vrgo, in sem jim to tudi povedal, tiste so me pustile. Tiste so me pustile, s tistem, ko sem šel pa te igrce, so bile pa noro zaljubljene vame. Noro, noro. In niti približno ni tako, kot ste vi rekli, gospa Damjana, da so se nekako zahaklale, pa da me sploh niso rade imele, ne bo držalo. Vam povem, da so me imele zelo rade. Bom tudi v nadaljevanju povedal dve, tri te zgodbice, ki so čist popolnoma resnične, brez nakladanja, niti mala malenkost nisem ne bom spremenil, pa si potem naredite svoje mnenje. Zdaj, temu video ste tudi, jaz sem vam rekel, da si preberte eno knjigo, katere naslov je Igra, pa ste odvrnili, da ko boste vi to obrali, ne. Jaz bi tako rekel, da če se vi ukvarjate s to zadevo, pa da sem vam jaz neko knjigo predlagal, mogoče bi si pa mogli vzeti minuto, dve, pa samo v Google vpisati, kaj je to. Tudi, če ste 95%, da je to čist nekaj brezveznega, pač ja, brezvezna informacija, ne bom iskala naprej. Ampak gledajte, vi zdaj, če bi to pogooglali, bi videli, da je bila ta knjiga prodana v več milijonih izvodov. In če je ena knjiga prodana v več milijonih izvodih, verjeten, da je, pač da je vredna vsaj malo pozornosti. Čeprav zdaj, če je knjiga prodana v več milijonih izvodih, ne pomeni še, da so pa noter sigurno pametne stvari. Ker veste, ne, da nas te teorije zarote, s katerim se tudi gospa Damjana ukvarja, ne, take knjige brez kakršnekoli znanstvene osnove se tudi prodajajo v več milijonskih izvodih, pa ne bote veliko noter najdel pametnega. Ne. Tudi verjeten, ne, tudi na milijone ljudi verjame, da je zemlja ravna. Pa jaz zdaj mislim, da bom kar direkt povedal, čeprav bom malo žalil, da tisti, ki to misel, je res budala. Ali ima pa hude psihične težave, ni zadovoljen s svojim življenjem in tako naprej, da se ukvarja s takim zadevam, ne, ker mislim, zemlja pa res ni ravna, mislim. Tu moraš biti pa res budala, ali so nas pa res fejs nategnili. Samo jaz mislim, da je prej ta prvo. Tako ne, gospa Mečken bi lahko dal pogooglal saj to knjigo, ne pa kar takoj, to je brez veze. Ne vem, jaz vas bi tudi vprašal, če ste mogoče prebrali kakšno knjigo od Barbare in Alana Pease. To sta dva svetovno priznana psihologa, ki se ukvarjata ravno z odnosi, razmerji in tako naprej. Njihove knjige, več knjig sta napisala, jaz sem ene 3, 4 prebral, ki so prevedene v slovenščine, so tudi prodane v več milijonih. Ampak ta dva nista samo avtorje, tako ki je on, ki je napisal knjigo Igra. One dva sta študirana, visoko izobražena, delata raziskave na tem področju, predavata na koledžih in tako naprej. Tako da njihove informacije pa morajo nekaj držati. Tako da jaz vam predlagam, da tudi to malo pogledate. In tudi tukaj bote noter prebrali, da te igrce delujejo. Bi vas po tej priliki še vprašal, iz kje vi črpate to svoje znanje?
V enem videu ste rekli, da je vse na osnovi izkušenj. Ja, res je, izkušnje so res velike, ampak čisto se pa ni v izkušnjah, ne? Moje izkušnje so tudi, da vsaki ženski, ki sem bil dober do nje, da me je pustila. Ampak to pa zdaj ne morem terati kot neko sveto in edino resnico, da drugač pa ne more biti. Jaz se drugač, to je tudi tema, čeprav sem samski pri 52-ih, je to tema, ki me zelo zanima. Že od nekdaj. In sem kar nekaj knjig prebral. In tudi veliko razmišljal o tem. In upam se trditi, da o tem vem več kot povprečen človek. Hkrati pa nikakor ne zavračam neko drugo znanje. Ravno zato tudi vas poslušam. In kakor sem rekel, 70% se ne strinjam in 30% se pa strinjam. In ja, se delno strinjam z vam, da sem nezrel. Ker moški, ki je pri 52-ih samski, je verjeten z njemu nekaj narobe. Oziroma se bom popravil, nisem nezrel. Ampak ko sem bil mlad, sem bil nezrel. In zato tudi nisem ženske dobil. Ja, popolnoma sem bil nezrel. Zdaj pa mislim, da nisem. Ampak po drugi strani, kljub moji nezrelosti v mladih letih, sem bil pa vsaj tukaj zrel, da se kar brez glavo nisem spustil neko razmerje z neko žensko, ki sploh ne bi bila ta prava za me, pa ji naredil 3 otroke, pa bi potem mu težave in jaz, in otroc, in vse bi bilo narobe. Tako da to na kratko. Ampak če sem nezrel, nisem nezrel zato, ker mislim, da te igrce delujejo, kot to verjamem, da delujejo. Ampak sem nezrel predvsem, pač nisem nikoli, ko sem bil mlad, nisem razmišljal, da bom v družino, sem razmišljal, kako bom užival, se dober mu in tako naprej. Pa pa pride enka čas, ki pa malo začneš gruntati, ja, da mogoče bi bilo pa dober med družino, otroke. Ampak pol pa pogruntaš, da pa tiste v narekovaju normalne ženske, ki so tu družinske, ki so si želele družino, resno zvezo, so oddane, ta boljšo robo se najprej pobere in da ni tudi ti kot starejši, si, mislim, jaz kot starejši moški, sem že malo manj interesanten na trgu med ženskam in potem enkrat pogruntaš, enkrat potem še malo kasneje pa še pogruntaš, da si prestar za družine, za otroke in pač pol se sprijazneš, da boš pač samski, tako sem se jaz sprijaznil, tako mi trenutno odgovarja. Ampak bom pa jasno povedal, da če bi še enkrat mlad bil, bi se pri 25-ih poročil in imel 3 otroke in bi verjeten zdaj bil bolj srečen, kakor sem. Čeprav se nad svojo srečo nič ne pritožujem, pač vsega ne moreš imeti. No, zdaj, zakaj sem prepričan, da te igrce delujejo, bom povedal v nadaljevanju. In poslušajte si to, tako moški kot ženske. Čeprav še bolj bo to za moške zanimivo. Lejte, jaz sem bil za punce precej neroden. Ko sem bil v osnovni šoli, sploh v srednji tudi. Jaz sem prvo punco dobil, ko sem bil star 18 let pa pol.
To se pravi, nekje na sredini četrtega letnika. Jaz sem se v to žensko tako zaljubil, se veste, v prvo se zaljubiš, pa tudi, če ni neka top lepotica, ampak zaljubiš se, ker je prva, ker ti je to ljubčkanje, ti je novo, malo, ko jo za prsa primeš, ti je novo. In to se zaljubiš, mislim, saj jaz sem se, pa mislim, da se to drugi, to se zaljubiš tako, da misliš 25 ur na dan, na no. No in jaz to punco dobim. Veste, da zanimivo je bilo, da je celo ona mene osvajala, nejasno. Je ona prva interes pokazala, ker jaz sem bil prepričan, da nimam nobenih šans pri njej in nisem nič pokazal interesa. Niti mi ni bila vizuelno, da bi rekel ono, da jo vidiš, pa se zaljubiš ono. Pa pol, ki pa ona pokazala, seveda, jaz fant pri 18 letih pa pol, še nobene punce mu, jaz seveda bi takrat vsako zagrabil. In sem zagrabil tudi to. No, in potem, ki pa dobiš, se ti pa zmeša, no. Jaz sem mislil 25 ur na dan, na no. In ona je mene poznala kot mečken tacga zabavenga fanta. Bil sem čist sproščen pred dno, preden sva karkoli imela, zato ker nisem na nič računal. Potem, ko sva pa bila skupaj, sem se pa čist spremenil. Jaz bi samo z njo bil, se objemal, ljubčkal, ji govoril, kako jo imam rad. In to je bil takrat moja glavna zadeva v življenju. Jaz sem sam čakal, da jo bom videl. Jaz sem se pelal 10 kilometrov z avtom, da sem jo na železniški postaji pobral, pa kilometr domov pelal, zato da sva si ljubčka dala. In sem to že, mislim, tudi kljub temu, da sem bil zaljubljen, so to bile skozi bolečine, zato ker sem jo hotel skozi videti. No, jaz sem razmišljal o poroki, o otrokih. Ne bi jo prevaral za nič na svetu, ma ni šans. In potem po približno enemu mesecu, pa prav, da mi more, kako je že rekla? Sem pa že malo pozabil, se to je fejst dolg nazaj. V glavnem, da mi more nekaj povedati, ali da se mava nekaj zazmeniti. Kaj? Je rekla, jaz bi nehala. Niti približno nisem to pričakval. Niti malo. Jaz sem šok, totalen. Spomnim se, da sem zvečer mogel takrat, ki ga pri 18 letih, pa po takrat, ki ga spit, da sem lahko zaspal. Kukor sem sploh lahko zaspal. Čez ene 3 tedne me pokliče in prav, da ne more več brez mene zdržati, če bi bil za to, da še enkrat začneva. Jaz seveda bi bil za to, sej... Sej sem na pol mrtu zaradi tebe, ne? In se spet dobiva, spet lušno. Ali še 14 dni ni minilo, me je spet že ta drugič pustila. Tako da te punci, nič ne zameram, zameram je samo to, da je še ta drugič me poklicala, da bi bila z mano, pa je točno vedla, da ji ni do mene. V to sem prepričan. To celotno zgodbo sem že napisal na mojem blogu, tako da tudi imate link v opisu tega videa, pa si preberte. No, potem še z eno punco, katero mi je bila všeč, pa sem vse probal, da bi jo dubil, ne, pa sem jo celo nikako... Sva se zmenila, da hodva, da sva par, ampak ljubčkala se pa še nisva, ker je una punca rekla, ne, ne, mi dva sva zdaj začela hoditi, zdaj pa ljubčkala se pa ne bova še takoj, ker tu ne zgleda, da bi takoj se ljubčkat začela, ne,
se morava še malo spoznavati, pa tako naprej. No in kaj se mi naredilo? Čez en mesec sem jo v enem diskoteki zasačil z drugim moškem. Tako da sramota, razočaranje. In tu se je zgodilo en let pa pol potem, ki me je ta prva pustila in sem to ta prvo tudi še zmeraj preboleval. In vidite, takrat ne, uno prvo sem preboleval. To zaloto z drugim tipom, še moji prijatelji so bili zraven, so bili vsi nasmejani do tle gor, ne se veste. Njim je bilo to zabavno, mene je pa bolelo, ne. In pol ti vse pade dol. Pol ti vse pade dol. Se ne veš, kaj bi naredil. Pol še, pol pa kasnej, bom rekel, skor 10 let potem, ne. Ali pa bom šel po vrst, Potem sem pa poznal enega, ene 6-7 let starejšega moškega. Bil je kurbir, tak da izkušen, bom grdo rekel, nikakor ni bil lep. Ampak ne, mu je jezik tako laufal, pa zgleda, da je mu znanje v tem. Sem ga spoznal in sva začela malo okoli hoditi. In pol, ko se malo bolj spoznava, jaz njemu zaupam to, predvsem to mojo nesrečno zadevo s prvo punco in sem mu povedal, kako me je mogla pustiti, ker sem jo mu tako rad na tem svetu, ne. On mi je pa rekel, ti samo nekaj se zapomen. Točno tako mi je rekel, ko bom zdaj povedal, se bo grdu šlišalo, ampak da bote zastopili njegove besede, čist copy-paste. Je rekel, zapomen se eno stvar. Bolj babo jebeš, raj te ima. In glede na to, da je on bil poročen, plus še ljubice mu, in so bile in žena in ljubice vse noro zaljubljena v njega, sem mu to takoj verjel, ker točno to je on delal. No in potem sem še tako začel delati. In ne bote verjeli, ko se je zgodilo. Kar naenkrat sem mu žensk, kakor sem jih hotel. Dobesedno, kakor sem jih hotel. Tisti moja generacija, iztreben ga po okolice, dober vejo, če bo to vprašal, dober vejo, da sem bil tam med 91. in 95. največji osvajalc, največji magnet za ženske tlele, v Trebnem in okolj. Pa veste, kaj še zanimivo? Bil sem velik magnet za ženske, ja, ampak samo tle v Trebnem pa okolici. Drugje bistveno slabš. Zato, ko sem si tle naredil en imidž enega babjaka oziroma kurbirja po domače povedano. In to je zgleda ženskem privlačno. Pa da se ne bomo narobe razumeli, to bi mogel že prej povedati. Lejte, to, da ženske padajo na neke igrce, pa te fore, ki sem vam jih zdaj povedal, meni to ni čisto všeč. Jaz bi raj videl, da ni tako.
Res bi raj videl. Ampak žal ni bilo tako. No, moram pa tudi pošteno povedati, to vse te igrce, ki sem jih jaz imel s tem ženskam, so bile ženske, bom rekel, stare do 30 let, izjemno kakšna do 35, to se je že dolg časa dogajalo. In ta gospa Damjana je stara malo čez 40, predvidevam, ne vem čisto točno, se upravičujem, gospa Damjana, če sem vas kaj postaral. Ker so ženske tukaj stare, pa že malo, pa že ločene, pa mogoče že parkat nasrane, potem gledajo drugač. Potem iščejo nekoga, s katerem jim bo lepo, ki jih ne bo varal, ki jih bo vozil na drage večerje in tako naprej. Ampak vprašanje je pa, koliko so tega človeka zaljubljene. Ne bom pametval, da vem, nič ne vem, sem sprašujem se. To, te odnosi, to je tako široko področje, da to ga nikoli ne bo noben čist pogruntal. No, potem pa, da grem naprej to svojo zgodbo. Enkrat potem, 10 let potem, ki me je ta prva pustila, pa uno, ki sem zasačil z drugim moškem, jaz sem tu 10 let sem fural tega imidž zajebanog tipa, ki grdo dela ženskam, jih menja in tako naprej. In je super laufalo. Predober, bom rekel. Ne? Sej zato sem najbolj tudi brez ustov. Ne? Če je predober, to ni dober. Ne? Jaz tudi trdem, da je danes na svet preveč dober in zato je tukaj depresivnih ljudi in tako naprej. Včasih, ko so se mogli boriti za preživetje, delati od jutra do večera, ni imel noben cajt biti depresiven. Ampak to je druga tema. Pustno. No, potem pa jaz več kot 10 let po tem dogodku spoznam, jaz sem imel eno diskoteko, diskoteka Afrika v Trebnem in en dan zagledam v diskoteki eno punco, to je bila ko boginja. Tako je bila lepa. Res, ko boginja. Videl sem jo prvič in vedel sem, da se dogaja, da neki ljudje odeleč pridejo k meni v diskoteko samo enkrat, pa pol mogoče nikoli več, ali pa naslednji čele čez en leto, ko spet neka prilika pride. In sem rekel, nič, jaz moram do tele danes jeti, ker drugače ne bom nikoli videl. Jaz sem tudi kot mlad zmrn gledal, največji neuspeh pri ženskah sem si štul to, da če sem zvečer v diskoteki, če nisem do nobene šel. Če sem šel do 5, pa da mi jih je 5 zavrnilo, sem si štul to za neverjeten uspeh. Čeprav, moram reči, 5 mi jih ni noben večer zavrnilo. Nikoli. Zavrnile sem me maksimalno 2. Če sem do 5 šel, so 2 zatuble. Tako da, fantje, tisti, ki usvajate punce, ki ste malo mlajši, lejte, samo do čim večjih jed. Verjemte, da bo manj kapu zavrnito. Če pa ne bote do nobene šli, ne bote pa nobene dobili. No in jaz grem do te punce. Na začetku ni bila nič zagreta hudo, no pol je pa kolegici, je bil pa zgleda DJ všeč, je pa ona tam DJ osvajala, ki je bil že bolj proti koncu.
Ona je pa tam sedela v Sapareju. Lejte, to točno vem, v katerem Sapareju je sedela. To je v tem objektu, ki sem zdaj, tamle 15 metrov stran. Grem jaz do nje, sem nekaj, kako, bludober, boš kaj spila, je nekaj naročila, pa se pa malo začneva pogovarjati. Sem pa dober zgleda nalagal, malo spomnim se, da so tu bila potovanja, in sem zgleda naredil vtis in se midva zmenila, da se drug dan dobiva. Jaz sem nasleden dan, ko sva se malo zaspal, pa še avtocesto so glih delali, se spomnim, da so bili neki obvozi in jaz sem eno uro zamudil na zmenek, ali pa saj 45 minut. In ona me je čakala. To je tukaj nazaj, da takrat še ni vsak človek mobitela in ona ga ni imela. Ker mi je bila tukaj lepa, tukaj sem bil zaljubljen v njo, se nisem upal ta prvi dan na polno pritisniti. Čeprav sem tu zmeraj naredil. In to je bila tudi napaka. Sem lepo polahko, polahko, polahko. Pol eneta tretjič sem malo bolj pritisnil, da bi šla do konca, pa to ampak ni bila za to. Jaz sem pa vedel, da je ona ima tipu kukarjih če. No je bilo tisoč tipu zaljubljenih, ali pa še več. Sem vedel, da čim prej moram jeti zno do konca, ker tudi to, tisto, ko sem šel do konca, tista meni nikoli pustila nobena. No in pol ta pride enkrat v diskoteko, malo pleševa, se objemava. Je odpelem tam odzad v pisarno, slečem, dam na mizo, samo še noter bi ga mogel dati, sem pa rekel, ti veš, sem v tebe kar zaljubljen. Ko sem tu rekel, ona, joj, pa kako ste deci lahko tako trapasti, se kar nekaj zaljubite, pa jaz ne iščem resne zveze, jaz nisem za to. In ona se začne oblačiti in tret. Jaz ne vem, kva me je bilo bolj groza, mislim, najbolj me je bilo tu groza, da sem mogel zin, da nisem bil še 10 ali pa 5 sekund tih, pa da nisem ga noter utaknul, ker pol bi bila zgodba čist drugačna. In takrat sem polijo, vem, da še pospremu do avta. Točno vem, kje je imela avto parkiran v čistem na konc. In takrat sem jo zadnjič videl. Oziroma sem jo potem še enkrat videl, čez ene 8 let, na eni poslovni zabavi, čist slučajno. Vse šanse sem si pokvaril. In takrat sem se zaobljubil, da nikoli nobeni ženski več ne rečem, da imam rad. In da bom pri vsaki se šel to igro. In sem si rekel, če bom srečal žensko svojega življenja, bom kar povedal, tako kot sem si v glavu zamislil, jo bom najprej poslal v K, mal jo v žalu, ker tako si bom zvečal šanse, da jih bom dobil, oziroma si jih ne bom uničil. Jaz v to verjamem. Imam še eno dobro zgodbico o tem, ker sem točno tako naredil, pa je ne bom danes povedal, da ne bom predolg, je bom pa enkrat drugič posnel, pa jo povedal. Tako da, lejte, jaz imam take izkušnje. Jaz upam, da imate drugi drugačne. In da vam vse laufa, ampak gledajte, mene bote zdaj težko prepričali v drugo. Tako,
Kaj bote nekoga, ki ga je pičla kača, težko prepričali, da kače bežijo pred ljudem in da so nenevarne in da nima nobenega smisla, da se jih bojimo. Kakor sem rekel, vem pa, da nisem najbolj pameten na tem področju. In lejte, jaz vas, gospa Damjana Bakarič, vabim, da se enkrat skupaj pred kamero usedeva, pa se pogovarjava o teh stvareh. Jaz bi bil zelo vesel, če posnameva to video, ta video, pa ne zaradi tega, da vam bi jaz hotel zaradi mojega ega karkoli dokazati, pokazati mogoče ta video, bi pol seveda tudi na YouTube objavil. Ne, in ne bi ga zato snemal, da vam bom dokazal, da sem mu jaz prav ali kaj tacga. Ne, jaz bi ga snemal predvsem zato, da se jaz nekaj naučim, da se moji gledalci nekaj naučijo, pa bi se upal staviti, da se bote tudi vi nekaj naučili. Kakor vi že sami ugotavljate, težko je danes partnerje dobiti. Še težje obdržati. In mogoče, če se bomo take stvari pogovarjali, bo nekdo prišel, nekomu nekaj, če nekomu čist malo korist, je lahko to pozitivno za vse nas. No, zdaj pa, da vam ne bom govoril, samo kako so me puščale punce, ker sem bil noro zaljubljen v njih, vam bom pa še povedal eno zgodbico, resnično čist, lejte, nič olepšana, nič spremenjena, točno taka, ki je bila, pa kako so bile punce v mene zaljubljene, ko sem bil baraba. Baraba, točno so vedle, da jih bom za j. Ampak, to so bile nore. Pa to niso bile neke trapaste punce. To ta, ki vam bom zdaj zgodbo povedal, to sem tudi razmišljal. Zato sem, kar se te tiče, sem ga ful falil, ker to žensko nisem oženil. Dobra mama bi bila. Lušna je bila, ker sto hudiču. Še malo večja. Kaj jaz sem za moškega malo manjši, 1,76 m sem visok, bi mogoče tudi otroc bili malo večji, ne, pametni po očetu, lepi po mami, vse hecam. No, te eno punco enkrat spoznam. Tako, prek prijatelja tam na ulici, to je bila mlada punca. Stara manj kot 18 let, tam po mojem mene 17, 18 sem se bližala, tle nekje je bila. Jaz takoj po lunga kolega po telefonu pokličem, ne, tam nisem mogel zraven spraševati, ti ko je tu za ena? Ja, je rekel, tle pa nima šans, ne, to ima pa enega resenega fanta že 9 mesecev, je rekel, ni šans, ni šans. Men takrat nisem vzel, da ni šans. Kako ni šans? Vse se da. Zdaj jaz v poslu tako mislim. Jaz mislim, na vseh področjih mislim, da se vse da, če se hoče. V tem tudi mi grede pišem knjigo, oziroma lažem. Začel sem jo pisati, pa sem jo nehal, ampak si bom zato še vzel čas pa napisal. Lejte, tudi, bom rekel, začetek te knjige, imate link v opisu videa, pa si preberte. Jaz mislim, da sem ful dober napisal, tako da ta knjiga bo uspešnica, pa glih na to temo, da se vse da, če se hoče. Tako na poslovnem, kot na zasebnem področju.
Tako da meni, ko je to prijatelj rekel, da ni šans, jaz ga tu sploh pošlušal nisem. Jaz sem že delal načrt, kako bom navalil. Jaz dobim njeno telefonsko, jo pokličem, ne, lejte, že tu ne malo čudno, sploh mi ni ona telefonsko dala. Najbolj, da sem jo celo v imeniku najdu, ker mi je povedal kolega, kako se piše, pa sem najdu v imeniku, pa poklical Živjo. Jaz sem pri telefonu, veš, ko sem se takrat spoznala, ne. Sliko ti, bi šla z menoj na pijačo, sem imam nekaj za zmen s tabo. Morda se tale pristop zdi smotan komu, ampak lejte, pri vseh sem v tak pristop in je delovalo. No, mi dva greva na pijačo, se še spomnim, v motel v Trebnem sva šla na pijačo. Am včasih je to hodilo, je bilo kar tako posebno poletje, bilo fino od zunaj pa to. No, in jaz niti nisem jo vprašal noter v motelu, tam, ki sva bila na pijači, ampak pol v avtu. Sem rekel, ti, bi ti hodila z menoj? Prav tako sem vprašal. Pa za roko prijel. Rekla, ne, tudi roko takoj stran. Rekla, ne, veš, da imam, no, je rekla, a ne veš, jaz imam fanta, 9 mesecev že hodva. Oziroma takrat sta po moje mene 6-7 mesecev. A ja, sem rekel, v redu, sem rekel, ni problema. Pa nič, ne, nič hladno, ko šprico, sem rekel, ni problema. No, pol sem pa začel čez 14 dni. 14 dni ni minilo, glih poklopilo se je. Sem pa začel hoditi z eno njeno prijateljco. Oziroma, ne da je bila neka super prijateljca, so pa po mojim sošolke bile. Oziroma, družile so bile, ne vem kako breko, kako bi to točno klasificiral. Tudi ta je bila lušna, k sam hudič. Tako bom rekel, ta nova je bila veliko bolj lušna v obraz, ampak ta prva je bila pa taka, bom rekel, športnica, malo višja, postavo, top. Ta druga je bila pa malo manjša, pa ni bila tu postava, top, ampak jaz sem včasih gledal samo, kakšna je obraz. Ne vem zakaj, ker zdaj mi je bolj pomembno, kakšno postavo ima ženska. No, in jaz s to začnem hoditi, zuno vse, ki se kje srečava, pozdravva, celo še mečkaj sem podebatiral. No, potem se pa po kašnem mesecu isto ta novo nekaj skregava in ona mi naprej vrže, kaj imam s to punco, ker so na vlaku skozi skupaj ble in je skozi govoril, nekaj sprašvala o meni. Opa, sem rekel, tole je pa dober cahen, tole je pa dober cahen. Zdaj pa čišče ne čakat, ukrepat takoj. Isti ali pa nasleden dan jo jaz pokličem, če se lahko dobiva. Nisem nič sprašval, če bi hodila z menoj. Sem sem navalil na no, ona so se lupčkala untretne. In jaz to malo po prsih je pustila, da sem jo ne spodaj, pa nič, nič. Jaz sem rekel, dej greva do konca. Ona ne, ne, je rekla, ne moram, jaz moram še fanta, rekla, jaz moram še fanta pustiti. Pa tako naprej, pa rekla, niti s fantom še nisem, sem še nedolžna. Jaz pa, mislim, kako blesavo, tako da punce takem nakladačen, ki sem bil, jaz, da jim ne bo te nasel slučajno. Jaz pa najbolj trapasta fora, kako morate ženske tako neumne, da na tako padete? Sem rekel, ti, lej, nima, če ne boš, me nimaš rada. Rekla, pa kako mi lahko tu rečeš? Lej, zunmu nisem 9 mesecev, še nedolžna sem, ti mi pa praviš, da te nimam rada, če ne bom. Sveko, ne, nimaš me rada, če ne boš. Gotovo, končano. In
ene dvakrat, trikrat jede nebor, oko ko sem dol dal stran, sem rekel, dober, v red, pa nič. Se lepo sede že nazaj gor, to grejo mi dva domuna, je pa prav kaj je narobe, jaz sem rekel, lej, nimaš me rada. No in pol sem rekel, ti lej, dam ti čas do jutr, če se premisliš, me poklič, pa se dobiva, pa bova šla do konca. In ko mislite, ko je bilo? Poklicala me je, dobila sva se in sva šla do konca. Unga fanta je pol pustila, misla je, da bo z menoj. Jaz takrat nisem v neki resni zvezi računal, čeprav pravim, to bi jaz mogel poročati. Sigurno bi je mogel. So se poljzno še dobival, čeprav nikoli nisem rekel, pa sem mi tudi rekel enkrat, sej, nisem nikoli rekel, da bi mi dva hodila, ko sem mu še druge. Ona se je z menoj dobivala, pa sva vse počela, čeprav vedla, da še z drugem. In to, zato mi gospa Damjana Bakarič, ne bote rekel, da se nikako zahaklala, pa da me ni imela rada. Ta me je imela rada, no, zahaklala, lahko da se zahaklala, sam imela me je iskreno rada. Tako, ko sem se na uno ta prvo zahaklal, pa sem jo murat. Čeprav si tega ni zaslužila. Tako da, lejte, take zgodbe je pisal moj življenje. In tak sem zaradi vseh teh izkušenj, verjetno bi bil moj življenje čist drugačen, če me una ta prva ne bi toliko razočarala. Ampak nisem nič jezen na no, da ne bo kdo mislil. Pak si pravim, če me ne bi ta, bi me kjera druga. Sigurno bi tako bilo. In tudi še zdaj upažam, ne, mislim, prav jaz sem se odločil, da bom samski, zato ker ne, jaz, mi je žal, da nimam otrok, si sem rekel, ne, ampak zdaj za otroke sem prestar. Tako da sem se tudi odločil, rekel, da bi pa nimam pa te potrebe, da bi mogel z eno žensko biti v vezi, zato da sem v vezi, bo spet dorekel, da grdo gledam, ampak ja, verjeten, da jaz, če bi bil zdaj 10 let mlajši, ne, bi pa iskal žensko, ne, pa bi iskal predvsem zato, da bi mu otroke zno, seveda bi se hotel zno tudi razumeti, pa biti zaljubljen, pa da ona je tudi zaradi samih otrok, pa tako naprej. Sem pa na konc, čeprav sem bil neka baraba do žensk, pa tako naprej, ampak glejte, na konc sem sam največjo ceno plačal. Ustal sem brez družine, brez otrok. Dajte, taki, jaz imam vsaj hobi, ta potovanja, pa sem malo avanturist, pa tako naprej, tako da meni nikoli ni dolg čas, ne. Ampak glejte, eni ljudje pa gli zaradi tega, moški, čist propadajo, zato ker ne dobijo ženske. A, še nekaj vam moram povedati. Ne, una prej, ker sem mi tik preden bi une stvari začela početi, rekel, da jo imam rad, ne, pa ker sem rekel, da nikoli več ne bom nobeni v življenju rekel, da jo imam rad, sem pol še enkrat malo zajel. Eno sem dobil, ločeno, imela je dva otroka, oziroma enega otroka,
In jaz sem to bolj jemu. V glavnem, dolga zgodba je, tudi v tem bom dal link v opisu videa, da se lahko preberete. Dolga zgodba je, jaz sem jo usvajal, še preden je bila poročena, pa ločena, pa brez otrok, pa me je odje. Pol sem jo, pol je pa una interes za me pokazala, sem pa je že zato, ko sem mal moj ego, takrat si se norca z mene delala. Bom pa zdaj ja, zato da dokažem, taki smo moški, lejte, nisem najbrž edini. No, jaz sem to približno en let, sem se zno dobival samo zaradi potreb nobene ljubezni. Tudi to me je motilo, ki je otroke imela. Ne, tako da tudi to nisem nobenmu razlagal, se veste, moški se radi pohvalimo, pa jaz tukaj se nisem čisto nobenmu. No, ampak je pa prišel pol en trenutek, ki pa ne vem čisto točno zakaj, ampak nekaj kliknilo, da sem se pa mečkan zaljubil. Ugante, kaj se je zgodilo. Ugante. Lahko preberete v linku, ki ga imate v opisu tega videa. Ne bom do konca povedal, dejte biti tukaj pošteni, po komentar, preden ti link kliknete, napišite, kaj mislite, kaj se je zgodilo. Tako da, lejte, tu so te moje izkušnje s tem, pa ne samo moje, ne, se izmerim, tudi opazuješ, lejte, par mesecev nazaj sem bil v enem lokalu, eno kelnarco tam usvajal, en miren fant. Pljuš se cel kup drugih. Pol je pa prišel en, največja zguba. Ja, se je pa videlo, če zaljubljena v njega. In jo je tudi tam brez težav zalizal. Tako da, niso to tudi čisto samo moje izkušnje. Tudi jaz rad ljudi opazujem in vidiš in lejte, tudi te moški, ki jih poznam, ki so samski, ne, pa ki imajo za seboj ful slabe izkušnje ženskam, so to običajno neki moški, ki so ful dobri po srcu, ki bi vse naredili za te svoje ženske, ki so bili iskreno zaljubljeni in tako naprej. Lejte, skoraj ne poznam barabe, ki je bil nepošten do žensk, tako, ki sem bil jaz, ki bi bil zdaj le samski. Razen, ampak to jih je zelo malo, razen, če bi si tu želel, tako, ki jaz sem se pač zavedno odločil, da bom samski, ker mi tako bolj odgovarja. Pa ni to tolažba, ker veste, moški, večinoma samskih moških, ki reče, se je bolj biti samski, so itak vse ženske tečne. To je samo to, da to je tolažba. To je tolažba, ki se niso dobili, pa se tolažijo. Jaz sem si pa rekel, nikoli v življenju si ne bom dopustil, da bom lagal sam sebe, pa na katerem koli področju. Ker če pa do tega prideš, pol si pa res v k. Jaz, če bi čutil potrebo, da dobim žensko za resno zvezo, bi rekel, aha, jaz si tole zdaj želim, zdaj grem pa v akcijo in jo bom najdu. In verjemte mi, da bi jo najdu. Prej sem vam rekel, da jaz imam tak mindset, da se vse da, če se hoče.
tako na zasebnem, kot na poslovnem področju. Tudi naslov moje knjige bo Vse se da, če se hoče. Kakor sem vam že rekel, link najdete v opisu tega videa, pa si preberete začetek te moje knjige, uvod, ni tako kratek, ene 15 minut bote brali. In s tem vas bom prepričal, če ne verjamete, da je vse, da se vse da, tako sem rekel, vse se da, če se hoče, ja, tako bo naslov, oziroma vse se da, če je volja dovolj velika. In jaz sem prepričan, da če se ta članek na mojem blogu prebral, vas bom prepričal, da je vse možno, če je volja dovolj velika. Ali dobiti punco, ali pa uspeti v poslu. So dve take zgodbe, ena iz posla, ena pa iz osebnostnega področja, ki boste videli, da se vse da, če se hoče. Tako da preberte si to. Tako da, ja, jaz bi pol šel v akcijo, da bom dobil žensko. In veste kako, ko grem jaz v akcijo, jaz strelam z vsem topovi. Jaz tudi v poslu. Če si nekaj želim, strelam z vsem topovim, tako bi pa tukaj. Jaz bi si napisal spisek, kaj moram narediti, da bom dobil žensko. Kaj lahko naredim, da bom dobil? Obljubi, kontaktiral bom ženitne svetovalence. Ne vem, mogoče dal kam kašen vglas. Mogoče se posnel, pa povedal, vse vseb, da iščem resno žensko, povedal vse vseb, kakšno iščem, vse pa se kakšna najdla. Napisal bi si stvari, kam moram hoditi, da bom kakšno spoznal, če bom šel bi na kakšen plesni tečaj, v kakšno društvo bi šel, ne vem, lejte. Vsak ima en hobi, ki so neka društva, pa so tam tudi ženske. Rečemo nekaj fotografsko društvo, so sigurno ženske. Potem, lejte, jaz sem včasih z eno neka Facebook skupina, še zdaj je hribolazec, so se zmenili, pa smo skup v hribe hodili. Zmerem je bilo več ženske moških. Tako da, fantje, tisti, ki iščete, to vam je idealna možnost. Pa te ženske, ki v hribo hodijo, tu so vse malo športnice, tudi, bom rekel, imajo neki zdrav življenjski slog, se prav hodijo, tu so polne energije. Jaz v hribih, ki ženske srečujem, meni je vsaka všeč. Zato, ko si že rečem, aha, evo, lejte, v hribe je šla, je, ima neki, v kondiciji je, je, mislim, ni na pol mrtva, ima neko življenje v sebi in tako naprej. Kaj bi še dal na ti spisek? Da moram mečkim garderobo zamenati po dolgem času, da bom malo lepš oblečen. Da moram avto večkrat pelati v pralenco in noter spucati. Da moram mogoče kaj večkrat k frizerju jeti. Da se moram bolj po gosto briti. Da si moram kupiti. To mi je pa en tip razlagal, da ima en ful hud parfum, ne vem kater, da je sicer ful drag, ampak je rekel, da se ne zgodi, da mu dvakrat na teden ne bi dve ženske rekle, kako lepo diši, da ga one obgovorijo. Prav razlagal mi je, včeraj sem bil na črpalki in mi je prodajalka rekla, joj, kako pa vi lepo dišite. Veste, to parfum je pri ženski ful pomemben. In ta spisek moj bi bil ful, ful dolg. In če bi pri vsem kljukce naredil, sem prepričan, ne, da bi eno dobil. Čeprav bi eno iskal. Če pa pol ne bi mogel dobiti, pol bi pa rekel, je pa nekaj res mano vse narobe. Ampak gledajte, sigurno bi jo dobil. In ne samo jaz, vsak jo lahko dobi. Mal sem zašel, mal je tole daljše ratalo, kakor sem mislil, da bo. Ampak sem vam ful hvaležen, da ste tole
poslušali do tle, lejte, ful imam prošno za vas. Dejte v komentar napisati, če ste do tle le prišli, dejte napisati, pogledal video do konca. Pa lahko še napišete, kakšen se vam je zdol. Lahko napišete, nakladal si nekaj čist brez sveze, karkoli. Tako da, to je to. Tako da zdaj pa mislim, da sem vse povedal. Če imate na to temo kakršenkoli vprašanje, zastavite v komentarju, bom odgovoril. Kakor sem rekel, nisem jaz neki strokovnjak na tem področju, jaz vam bom odgovoril tako, kaj jaz mislim, na vas je pa pol, da precente, ali imam prav, ali imam približno prav, ali imam skoraj prav, ali nimam nič prav, tako da to je to. Upam pa, da se mi na ta video odzove gospa Damjana Bakarič, in da se dogovoriva, da skupaj posnaveva en video. Zaradi mene tudi 5 ur če je dolg, ker mislim, da to je tema, v kateri se lahko pogovarjaš ne 5 ur, 5 dni. Pa da bova do kakšnih pametnih zaključkov prišla in v končni fazi, da se bom tudi jaz nekaj naučil in tisti, ki bojo to gledali. Tako da, ful vam hvala, ker ste tole gledali do konca, pa se v kratkem vidimo v kakšnem podobnem videu. Adijo!